smo muzej in videli staro orodje za obiranje jabolk. Potem smo šli še jabolka delati krtlje. Pa smo še zmleli sok iz tega in jaz sem naredil tudi za mamico in za očeta. In zelo je odličen sok in okusen. Najbolj komaj čakam, da jih zdajle pečemo. Zdajle pečica piska, zakaj mislite? Ker je že. Poklicala nas je in bi nam rada sporočila, da je ona jabolka spekla. Pazite, tukaj je vroče. Da smo pripravljeni na kuhinjo. Super. Vidite, kako bo dobro. Pazite, da si ne boš spekla jezička. Tudi ti. Ja, neč kot ga boš zmešal z jabolčkom. Dobro, ti. Tina. Da, Marija. Ne. In to je veliko bolj zdravo, kot bomboni vseh vrst, pa zelo, zelo dobro. Tako da poskuste, če je res dobro. Ene dva v zemlji, boš videl, to je sam cukrč. Čistimo moč.